Naše društvo, Društvo študentov psihologije Maribor, je še precej mlado društvo, staro dobri dve leti. Začelo se je s študijem psihologije v Mariboru. Takrat smo prva generacija študentov ustanovila to društvo, saj smo želeli še neko dodatno znanje, dodatno druženje. S tem namenom smo torej začeli pripravljati različne aktivnosti, naprimer eno smo videli danes, to so dosjeji psi, z namenom širjenja znanja psihologije širši javnosti. Zraven tega organizira društvo poleg zabav, brucovanj, tudi izmenjave med drugim, kot tudi predavanja nekih strokovnjakov, ki niso zaposleni na naši fakulteti. Najpogostejši miti v bistvu ne bi rad preveč razkril, ker bo še to snov prihodnjih dosjejev psi. Ampak najpogostejši miti so zagotovo mit o tem, da uporabljamo samo 10% naših možganov, kar ne drži. Naslednji je mogoče malce več plasten, zajema namreč nepoznavanje ljudi o nekih duševnih motnjah, saj ljudje radi zamenjujejo različne duševne motnje, kot tudi jih imajo za nek tabu, za nek, mislim, ljudi z duševnimi motnjami odrinjajo na nek način. In v bistvu je tukaj dosti nerazumevanja in tudi to želimo odpraviti. Ja, morda je zanimivo ravno, da se navežem naprej. Prepričanje ljudi, da shizofrenija pomeni dve različni osebnosti v človeku, kar nikakor ne drži. Shizofrenija namreč pomeni razcepljenost ene osebnosti na različne funkcije. Današnja prireditev po mojem mnenju, da je uspela zadovoljivo, da je uspela privabiti neko populacijo, ki ni enogeneracijska, ki je sestavljena tako iz študentov kot srednje populacije, kakor tudi starejših. In mislim, da s takšno popotnico, da si samo tega še želimo v prihodnosti.